Dara, ciao Miranda. Ciao, ciao. Janas Matos, je to že tukaj? Živa. Ahoj, Janas, lepo. Pa bi mogoče prej začnemo z vami, da najprej Janas pove, no? Kako okay. Tvojo izkušnjo z Orebirom, kaj si tam počel in kako zdaj gledaš na vso to situacijo? Ja, živjo, no, najprej vsem, ne. Jaz bi sam tako povedal, no, pred 3 leti sem tudi jaz prostovoljec v Orovilu. In v bistvu jaz pa Petra, moja žena, so bila oba tam. In preživela sva 6 tednov tam in dejansko nam je bilo toliko všeč, da sva sklenila, da se bova vrnila tja in se v bistvu zastalno preselila v Orovil. In potem je prišla vmes situacija, da sva ustanovila društvo. Pravzaprav naše društvo Ekologi brez meja ima tako ime, kot ga ima, zato ker sva želela z njim doseči to, da bi vozila prostovoljce v Orovila, ne, zato brez meja. In pa se je pokazalo, da je šla stvar v drugo smer, ampak še vedno sva pa velika podpornika Orovila. Mislila, da je to super zadeva in pač zelo nama je bilo žal, ko sva slišala po medijih, da se je tam zgodila katastrofa. Tako da v bistvu res pozivava vse, ki imajo kakšno možnost, da pomagajo temu projektu Orovila, da se razvija naprej, da raste. In tudi tukaj je priložnost, da Slovence pokažemo, da znamo pomagati. In seveda tudi vabam vse, da obiščajo Orovil, zato ker to je res taka izkušnja, ki jo nikoli ne pozabiš. Toliko z moje strani. Hvala, Janez. Hvala. Glavno je bil volonterski projekt že od samega začetka. Zdaj v 50-ih letih je na tem tako poledelsko-puščavnem področju bil zasajen en ogromno območje gozdeno z neskončnim številom dreves, ki je zdaj držil en konec. Ne? In to v eni noči, in to na ne samo Orevilu, kot pač temu kraju, kjer mu zdaj govorimo, ker pač mi kaj prebivamo, ampak postavljamo si tudi področje v bližnji velikosti, kot je pol Slovenije bilo prizadeto. In ker je Indija nasplošno velika dežela in kaotična, vse ni v bistvu mega organiziranega, nobene organizirane pomoči, ko bi bili navajeni v Evropi, recimo takih katastrofah, in gasilcev, policije, vojske. To se vsak najde najprej sam, šele potem, dosti kasneje se začnejo vaščani malo organizirati, počistiti, še vedno dosti privat, a ne okoli svojih najbližjih pač domovanj. Tole se bo poznali v naslednje pol leta, to bo vsaj 3 leta enega ogromnega dela. Tako da, predvsem iz tega vam gre poziv, da se v bistvu ljudje, ki jih Indija nasplošno zanima, pa tudi, da jim je narava blizu, pač podajo eno tako volonterstvo in omogočamo prosto bivanje pač tudi hrano. Ne. Je pa bilo v bistvu priložnosti tudi za pač drugo, za, ne, za samo delo, ne. Okolje je nasplošno zanimivo, ima to odtkolnost Indije, pa hkrati modernosti Orevil, naša s svojim obstojem. Še bolj podarjeno ekologija je pa tega tle v izobilju. Orevil je potem tak laboratorij, kjer se selimo kar po svetu, prej pa tle nekako se skupno učimo o tej raznolikosti planeta in o teh možnostih, ki jo ponuja takšno sodelovanje, ki je že tudi zastavljeno kot globalno. Kljub temu, da v Indiji toliko veliko ljudi tega ne more čisto, ni zadostno premajhne kapacitete, so pravi hip, da ima tukaj ne organiziran, to mi delamo ta program, da vključimo še ljudi, ki bi izdavali te, to najbližje bi problem. Od vsega je potrebno ima zdravljenje, ne samo krajine, ampak tudi ljudi. Eni so popolnoma vse skupili. Eni so delali že zdaj do konca predano in skoraj brez materialnih sredstev tukaj. In na takšne poznamo 3 ljudi, ki se jim je drevo na hišo zgrušilo. V glavnem, pomoč je potrebna, ki prinese neko svežino, ki prinese neko tako izmenjavo, ki ravno tako kot zahod potrebuje. Ravno tako kot vzhod potrebuje, zahod potrebuje, zahod vzhod.